Prehajamo na točko 3, predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o kategorizaciji občinskih cest na območju občine Kamnik, druga obravnava. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 25, predlagatelj župan, poročevalca pa Sandi Borec in pa gospa Brigita Avbel. Besedo ima Sandi Borec. Hvala lepa vam. Sprememba odloka je dopolnjena kategorizacija cest, upoštevana je uskladitev ter odpravljene so vse morebitne neskladja. Vse pripombe iz prve seje so se preverile in pa ustrezno upoštevale le tiste, ki so bile primerne za spremembo odloka. Za podrobnejšo obrazložitev odloka vam bo predstavila gospa Brigita Avbel iz podjetja Lokus. Hvala. Hvala. Besedo ima še gospa Brigita Avbel kot poročevalka. Izvolite. Hvala za besedo. Lepo pozdravljen še z moje strani. Podjetje Lokus je v sodelovanju z občinsko upravo pripravilo predlog novega odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o kategorizaciji občinskih cest na območju občine Kamnik. Veljaven odlok iz leta 2014. Občina je želela evidentirati več sprememb na občinskem cestnem omrežju, ki so nastale v teh 8 letih. Pravno podlago na ravni države predstavlja zakon o cestah in pa uredba o merilih za kategorizacijo javnih cest. Podanih je bilo več novih predlogov kategorizacij, ki so bile upoštevane, dodatno je bilo potrebno urediti več zarisov cest, odpraviti zatečeno stanje, upoštevati zgrajena krožišča, upoštevan je bil predlog krajšanja, nekaj podaljšan, tudi 2 predloga ukinitve. Spremembe so obrazložene tudi v elaboratu sprememb. Na prvi obravnavi odloka je bilo podanih nekaj pripomb in predlogov sprememb. Dodatno smo pregledali še seznam nekategoriziranih cest v občini Kamnik. Predloge, ki so bili ustrezni, smo naknadno dodali v spremembo odloka, to je šlo za 15 sprememb naknadnih. Odlok je bil že posredovan na Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo v pridobitev pozitivnega mnenja in sicer poslan je bil v mesecu maju. Direkcija je konec maja že izdala pozitivno mnenje na spremembe kategorizacije. Odlok je sedaj potrebno potrditi še na drugi obravnavi občinskega sveta. Po sprejemu in objavi odloka se bodo lahko uredili še podatki BCP, tako imenovana banka cestnih podatkov, in pa izvede vpis cest v zbirni katastar gospodarske infrastrukture na geodetski upravi. Naknadno bo potrebno izvesti tudi spremembe vpisa dejanske rabe občinskih cest. Občina Kamnik ima dejansko rabo cest že vpisano, po odloku pa bo potrebno izvesti še popravke dejanske rabe. S tem bo občina uredila kategorizacijo občinskih cest glede na lastne potrebe in izpolnila svoje zakonsko določene obveznosti. Hvala. Hvala, odpiram razpravo delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki, besedo ima Igor Žavbi. Lep pozdrav še enkrat vsem skupaj tudi v mojem imenu. Ja, zdaj vidim, kako prav je bilo, da gradivo, ki ga obravnavamo, tudi temeljito predelamo. Jaz sem dal kar nekaj pripomb na prvi obravnavi tega odloka in videl, da je bila večina njih tudi upoštevanih oziroma hvala lepa tudi za obrazložitve tam, kjer niso mogli biti upoštevane. Mislim, da je skoraj da povsod korektno obrazloženo. Edina pripomba, ki jo imam, je še vedno tista cesta na prevojah v Zgornjem Tuhinju, za katero se mi zdi, da ni potrebno, da je kategorizirana, ampak pustimo, tam so neki drugi interesi očitno in zato tako je. Tako da hvala za to, da so bile pripombe upoštevane. Jaz samo srčno upam, da ni takšnih odsekov cest, na katere sem jaz opozoril, še več v občini Kamnik. Jaz upam, pa verjamem, da ste kvalitetno v tem času pregledali vse cestne odseke in da ne bomo čez leto ali pa dve imeli spet spisek kar nekaj odsekov, no, ki bi bili potrebni kategorizacije. Poleg tega me pa zanima pripombe oziroma predlogi za kategorizacijo, ki jih občani dajejo skozi leto, se zbirajo do takrat, ko bo spet nov odlok o kategorizaciji cest, predvidevam, da bo to čez nekaj let, vem, da ne bo čez leto ali pa dve. Hvala. Hvala. Besedo ima gospod Sandi Borc glede zbiranja pobud. Hvala lepa. Lejte, vloge se pač zbirajo na predlog občanov, ki jih nam pošljajo in potem pač, ko se velika količina teh vlog nabere, jaz pač kot referent upravljam terenski ogled vseh teh cest, preverjam vsa zemljišča, v bistvu ali so v občinski lasti, ali so v zasebni lasti. Tako, kaj pač gospa Brigita Avbel rekla, če je pač v zasebni lasti, se pač cesta ne sme kategorizirati. To vemo, ker ne bomo pridobili mnenja strani direkcije.
Potem moramo vedeti, kot cesta mora izpolnjevati vsa merila za kategorizacijo, to se pravi širina ceste in pa pač take stvari, ki pač morajo biti, ne, da se pač kategorizira lahko. Ne. Tako da vloge se bojo zdaj naknadno, spet jih zbiramo, v bistvu, ne, ker se bojo pač tok, ko se bo nabrale pač malo več vlog, se bo pa spet prišlo do spremembe kategorizacije. Ampak, kako sem rekel, bo ponovno treba vsa zemljišča prejeti, pa se ostala tako, kot mora biti. No. Hvala pa vam. Hvala. Še kdo? Sedemo Jože Korošec. Samo eno vprašanje za Sandija. Si prav rekel si, če so v zasebni lasti, ni možna kategorizacija. Zdaj, verjetno starih cest, ki so pač kategorizirane, je kar predvsej, ki so še v zasebni lasti. Samo kdaj, a kar to jaz prav razumem, da kar je na novo, pa če je v zasebni lasti, ni možno. Ne? Staro stanje pa je pač tako, kot je. Ne? Ja, samo zdaj... Hvala. Ja, se predvčujemo. Hvala lepa. Zdaj, kar je novega stanja, kar je ne moramo več kategorizirati. A ne? Prej se je to lahko, zdaj se pa več ne more. A ne? Zdaj občina pristopa k odkupu teh zemljišč, v bistvu starih zadev, a ne? Ampak gre bolj počas, ker je toliko enih zasebnih zemljišč na javnih cestah, tako da pa problemi za lastniki zemljišči, pa tako da ne reko prehitrno. Hvala. Hvala. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o kategorizaciji občinskih cest na območju občine Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 26 svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.